Porasla sem v rekla umetniški družini, moj oče je bil slavist, sicer mi je umrl, sem imela 3 leta, tako da se ga pravzaprav ne spomnim, ampak nekaj mi je dal v popotnico mojemu življenju, sigurno. Mama je pa bila profesorica klavirja. Tako da na takem vzdušju sem rasla, se tudi ni čudno, mi smo vsi 3 šli, jaz sem šla na slikarsko, brat, sestra sta šla pa na glasbeno pot. Tako da sem jaz prav 3. leta naprej živela, oziroma vsi 3, ne, ob mami, ampak ob glasbi, ob literaturi, tak svet me je obdajal. Vesel, živahen, peli smo 4-glasno, vsak svoj glas doma. Včasih smo se vsi 4 natrpali v posteljo in smo gledali kakšne knjige pa slike. No, tako, na takem zelo lušnem, prijetno otroštvo sem imela, moram reči. To je bilo še v predvojni Ljubljani. Koliko je bilo takrat pravzaprav možnosti videti ilustrirane slike? Bilo je nekaj otroških revij, pa kaj tazga, ampak kje ste pravzaprav sploh črpali vednost o tem, kakšna naj bi bila ilustracija? Takrat res ni bilo veliko ilustriranega. Poleg tega, kar je bilo več ali manj črtno, črno-bela risba. Ne? Ja, Prunkove se spomnim recimo iz tistega časa, potem se spomnim Pirnata, Pirnatovih smrekarja, ne? Tako, Mihalič, ne vem, kdaj je tisto, ampak najbrž tudi predvojen čas, ne, na sliko oziroma narisal, ne vem, kaj so bili 4-letni čas ali nekaj tacega. Tako da pravzaprav toliko enega upogleda v ilustratorski del tega likovnega izražanja, kot ga imajo danes, nisem imela. Samo rada sem pa risala od nekdaj. No, tudi moja mama je imela, moram reči, talent za risanje, zato ker je neštetokrat otroke nas 3 dala spat, zjutraj pa je kazala, le, ti si pa takole spala, ti si pa tako spala, pa nas je narisala. Ne? To je bil najbrž njen oddih od celodnevnega težkega pravzaprav preživljanja 3 otrok. Ne? To se pravi, sem nekaj povdedvala po mami, drugač pa se pravi, od nekdaj sem rada risala, tudi v šol se spomnim, kot punčka so takole okrog mene stali, pa sem jaz risala, pa nariš mi eno punčko, nariš mi to, ne, pa sem narisala. Med vojno smo, jaz sem veliko hodila v gledališče, v opero, no, takrat smo bili že pač napol odrasli, ne. Vem, pa sem zmeraj tudi, ko sem prišla domov, pa potem tiste naslednje dni risala, razne motive iz opernega repertoarja, ki sem gledala tisto opero, ne, pa sem to risala. Tako, risala sem zmeraj rada. Pa veste, kaj pa igre, ker smo se igrali na dvorišču. Vse sem nekje rekla, na dvorišča so bila včasih polna. Tudi jaz sem v sred mesta živela, ampak v sred je bil teh hiš dvorišča in tam smo se vsi otroci iz teh hiš zbirali in zbrali. Vsak trenutek je kakšnega poklicala, kakšna mama ali pa stara mama, da je moral jeti gor, ne, drugače pa je bilo polnalka življenja bilo na dvorišču. In sem jaz tiste dogodke, ko smo se skrivali, kako smo se šli, kaj jaz vem kaj, sem zmeraj rada risala. Tako, da to je nekaj v meni bilo. In poznaj, ko sem pač prišla do teh cicibanov, takrat je bil samo ciciban, ni bilo cicidoja, sem jaz, no, vse to sem tudi dostkrat povedala, enostavno pisala uredniku cicibana, se nisem niti vedela, kdo je, ampak da rada gledam do revijo, da jo imam tako rada, da rada rišem, če bi tudi jaz lahko kaj narisala, tako da se danes čudim te svoji korajžnosti. In sem potem res dobila v odgovor pismo in 2 teksta noter. Spomnim se še danes, v 2 ptičkih je blok sta padla z gnezda. Jaz sem pa imela eno izkušnjo res, ko smo mi pobrali enega ptička pod našim oknom, pa smo ga gor prinesli, pa smo ga hranili tako naprej, da je potem ga lepega dne odletu. No, tako, in tist sem jaz narisala nekako, kako je spal v čevlu. Skratka, tist narisala, no, in dobila odgovor, da bo objavljeno. Mislim, da ni bilo bolj srečnega otroka takrat. To sem že, mislim, kar nekajkrat prebrala v intervjujih z vami, o tem, kako ste imeli popravni izpit iz risanja v gimnaziji. Ampak morda za radio, če kratko povzamete to. No, to je bilo med vojno. In se veste, med vojno je bila šola po 4 ure, po 3 ure, pa je bil alarm, pa smo šli domov ali pa smo šli v klet ali kakorkoli pa spet naprej. In tako smo tudi za risanje nosili domov oziroma smo doma risali.
Jaz sem tiste stvari prinesla, no, in se je bilo skozi vse v redu, brez kakšnih pripomb. Sam na koncu imela pa popravni izpit. Ne. Rekl mi je, da zato, ker je mislil, da mi nekdo drug dela doma. Ampak zdaj pa, če povem še naprej, to je pa res zabaven. Moja sestra je pa res moje slike nosila v šolo. pa ni dobila popravca. No, ampak, ko sta s profesorjem razčistila, da te slikce sami delate, kaj vam je rekel? Vam je karkoli namignil na to, da imate talent? Je rekel, ja, ja. Je rekel, ne, da imam talent, da zdaj pa je prepričan, da sem delala sama. Sam prej pa ni bil, ne. Odločitev za akademijo. Pravzaprav, jaz mislim, da že od takrat, ko sem poslala tisto pismo na uredništvo Cicibana, jaz mislim, da sem že takrat si želela, da bi bil to moj poklic. Seveda potem vse sorte pridejo spremembe, pa si želiš biti to, pa nekaj drugega, ampak ne vem, mislim, da ni nobena stvar prevladala. Tako da sem vedela, tudi sem šla na akademijo s tem, da bom ilustrirala knjige. Nisem šla na akademijo, da bi recimo slikala, razstavljala ali pa kaj tazga. Nisem si nikdar želela, da bi šla v profesorski poklic. Ampak da bi ilustriral otroške knjige. Jaz sem potem v tistih prvih začetkov na Cicibanu sem v bistvu vsake tok časa dobila kakšen tekst za ilustrirati. Tako da je to skoraj kar nekak od takrat naprej bilo moje tak užitek za delo. No. Ampak profesor je na akademiji. Akademija, toliko vem, pač ne vzgaja za ilustriranje. Tam ste morali vse še kaj drugega početi. Kako so pa profesori vaše to afiniteto do ilustracij ocenjevali? No, sploh ni bilo v tem govora. Saj jaz na akademiji nisem slišala nobene o ilustracijah. Ne. Vse tudi pri nas je bilo tako malo razvita ilustracija, če vzamem. Tako da so pravzaprav prvi tisti letniki, no, z menoj vred, to so bili Mrlenka Stupica, Jeblančka Gošnikova, Jelka Rajhmanova je pozneje prišla, pa je bil Bizovičar, to so prvi, pravzaprav, ko smo bili začetniki ilustracije, pri nas tako intenzivnega dela, ne. So se začele tudi slikanice pojavljati, so je bila Čebelca, je bila založba Mladinska knjiga po vojni, ne, takoj. In to se je neverjetno razmahnil. Kristina Brenkova je tudi potem našo slikanico ven spravila v svet, kaj jaz vem, pa v Francijo, pa v Rusijo, pa Grčijo, ne vem kam, skratka po naših jugoslovanskih republikah tudi. Na način smo bili vsi nekak samouki. Ampak preden greva na vašo nadaljno ustvarjalno pot, kdo so bili vaši profesori na akademiji? Moji profesori so bila ja zelo veliko skozi, ta leta sem jih zelo veliko dala skozi, pa je bil Jakac, pa je bil Sedej, pa je bil Mihelič, pa je bil Kos. Tako da smo šli skozi močno risbo, to jaz mislim, to smo dobili na akademiji, veste. Od slikanja že ne vem, pravzaprav tam je bil najbolj izbruhnil talent od posameznika, ne. Ampak pri risanju tam smo pa, jaz mislim, res se naučili risati, no, tako bi rekla. Vprašala sem pravzaprav za to, ja, profesor Mihelič pa Božidar Jakac, to so bili odlični risarji, odlični grafiki. Zdaj, med temi, ki ste jih našteli, je kvečemu Gojmir Anton Kos malce bolj barvit, ali pa še on ne zelo. Se pravi, da je ta barvitost, ki je danes za vas tako značilna, prej posledica vašega karakterja, kot pa recimo nekih napotkov iz šole. To je pa prav res, ne. Tako kot ste fino umenili tele posamezne profesorje, recimo kaj je izžarevali iz njegovih del. Recimo jaz Stupice nisem imela, ne, niti v Merzi nisem imela, niti. Res, Kos je bil tako umirjen, krasen slikar, zelo sem ga obratila, ampak cistga, barvitga pa na akademiji. Jaz nisem, vem pa, da so italijanske akademije slonele na tem, na barvi, ne, veliko bolj, pa na enem svobodnem slikanju, ne. Pri nas smo bili mogoče malo bolj akademsko usmerjeni, ne tako napredno bi rekla, ne, sproščeno. Bil pa je poudarek na risbi, kar pa se mi zdi, da je pa zelo pomembno. Tudi za vsakega slikarja, tudi če se vrže čisto drugo polje, v polje baru, je tista risba, jaz mislim,
pomembna. Nisem prav veliko prebrala tega, kdo so bili vaši vzori. Sami ste rekli, da prav med ilustratorji jih ni moglo biti prav veliko. Ampak nekatere vaše stvari, še zlasti bolj zgodne, ali pa ne samo zgodne, no, so mene spomnile na panske končnice. Ja, sej verjamem. Mogoče ne hote, ne, da bi jih posnemala ali pa tako. Sem jaz te panske končnice zelo rada imela. Če sem gledala razstave, jaz bi kar stala pred njimi. Ne, ker je tako vse primarno, ne, je iz notranjega človeka na tisto leseno ploščico prenešeno vzdušje, pa risbe skor ni, ampak barve pa so. Ne. Tako da lahko, lahko. Tudi te narodni motivi, te peškarje pa ta saj motive, sem jih jaz poznala, še danes jih otroc ne poznajo. Jaz sem jih pa še poznala, vse to te peškanje pa pustne šeme, ki so hodile od vrat do vrat. To mi je bilo zelo blizu. Ene sorodnike sem imela na deželi, ne, tle bili Ljubljane, in sem tudi ta dela poznala, kmečka, ne? Pa smo šli grabiti, pa smo šli, kaj jaz vem, skakati v senene kope, pa tako naprej, ne? Take stvari. No, se pravi, ta motivika meni je tudi nekje ostala, v spominu pa bliz. Kako se je razvijal vaš barvni svet? Zelo malo je bilo v začetku, ko sem začela barvnih knjig. Vse je bilo mogoče dvobarvno, ne, tako kot recimo Franca iz Podklanca. Čeprav jaz danes to knjigo gledam tako kot en moj vstop v knjižno ilustracijo. Čeprav sem prej že naredila tudi nekaj knjig, ampak to knjigo imam vtis, sem pa začela graditi ne samo od pesmi do pesmi, ampak kot eno celoto. Mogoče ravno zaradi teh dveh barv, ki nisem imela drugega na razpolago, da sem strmela za tem, da bi vsa knjiga kot ena celota izpadla. Ne? Ja, bilo je razkošje ilustrirati v barvah, sigurno. Čeprav danes rečem, ko je pa vse ilustrirano v barvah, ko pravzaprav za risbo črno-belo sploh ni več prostora, ne? Mi je pa kar žal. Žal mi je zato, ker z risbo res lahko veliko poveš, čeprav si mislijo, da ne, da je to samo ena črta, ampak ni. Mogoče je samo ena črta, če delaš s pomočjo računalnika ali kaj stvim, jaz to je meni, tu je čisto. Ne. Veste, kako čutim v perorizbi recimo, ali pa magar krajon ali kaj tazga, tisto težo roke, ki jo s svojim občutkom, ki jo za tisto, kar hočeš povedati, rabeš, ne, ko izraziš vse s tisto energijo, ki jo imaš v roki. Ne. Zdaj, čopič je ena druga stvar, saj za mene, jaz nisem človek, ki bi tako precizno eno stvar dokončala. Jaz imam raj, da je pravzaprav prej rekla navržena barva, ne, kot pa do konca izdelana stvar, do konca, do konca. Največkrat sem rada delala kar ena, ne vem, tako v formatu, tako sem imela občutek, da tist vem, kaj bo v knjigi, ne. Ta vaša spretnost z risbo, bi lahko dejala virtuoznost, bo je pravzaprav prišla zelo prav tudi pri eni izrazni obliki, ki je danes sploh več ne poznamo, to je televizijska ilustracija. Ah, to je pa po mojem za današnji čas, tako, kot bi nekaj iz železne dobe govoril. Veste, kako je bilo to? Torej, pripravili so stekla, recimo velikost 70x100, ali kaj tazga, ne? In tista stekla so prebarvali s črno barvo. Mene so pa oblekli v črno obleko, v nemehne luknjice sem imela za oči, v črno rukavico in jaz sem risala pravzaprav s radirko. Tako da moja risba na originalu pravzaprav, tiska smesna risala je bila bela risba na črnem, ne? No, to se je potem z druge strani obrnilo, da je bila črna risba na belem. Ja, tako je bilo to. Veliko korajže si moral imeti, ker ni bilo nobene ponovitve. Zelo si moral biti skoncentriran. Ker bi naredila, se bi videl, ne? Potem pa še tekst je bil obenem uživo in bilo je tako naračunano, da ne bi obenem ob tekstu risala, ne? Danes rečem, da sem bila kar korajžna, da sem šla v to. Kakšna naj bo ilustracija, nekako vizualizacija, besedila, ki je pred vami, ali lahko dodate še kaj drugega? Lejte, jaz sem prepričana, da
če bi dal isti tekst ilustrirati trem ali pa večjim, kakorkoli, vsak bi nekaj drugega naredil. Ne? Če drugega ne, bi že štimung, kot mi rečemo grdo, ne? V našem poslu, najbrž izžareval nekaj drugega. Se še danes marsikjer zakon različno razlagajo, pa mi ne bi teksta, ne, včasih. Meni je bil tekst prvi navdih. Moram reči, da sem bila silno, kako bi rekla, nestrpna, da bi ga prebrala, ne, kaj ne bi delala. Tisto, da sem ga prebrala in sem zmeri delala skup z beležko. Aha, tole pa, tako pa sem se kar narisala, se nikdar ni rečen, da je bilo tisto vse potem v knjigi ali pa v ilustraciji, ampak velikrat je pa bil tist en nagib, pa v spominu tisto občutek, sem ga potem pa nagradila, ne. Drugače sem pa jaz ilustracijo, posebno, če je bila to knjiga, ne, zdaj drugače, če je na sama zgodbica v reviji, ampak če je bila to knjiga, sem pa zmeraj stremela k temu, da bi sama ilustracija pravzaprav vsebino zgodbe povedala. Ne glede na to, ali jo prebereš ali ne. No in sem rekla, če prelistaš knjigo, pa ti je jasno, zakaj gre, ne. Omenili ste štimung vas ilustratorjev, ne? Štimung pri vas je vedno optimističen, nekako svetu, barvit, sončen. Je to zato, ker izbirate takšna besedila, ali je to zato, ker besedilom nekako unesete ta optimističen štimung? Ja, jaz mislim, da je to drugo. Prej, glejte, zdaj, če se ravno spomnim, na partizanske zgodbe, marsiktere so bile žalostne, pa so bile tragične, pa to. Ampak vem, da sem kljub temu znala mogoče narediti malo nekaj hudomušnega zraven, ne, iz take resne zgodbe, ker rada imam veselje, no. Najraj imam pa, da so moje slike polnega življenja, polnega ritma, enega veselja. To je moj karakter. Ali začnete slikati z krogom? Namreč, ko sem pregledovala malce nazaj te vaše ilustracije, vaši junaki so vedno lepo okroglolični, okrogloglavi, že za to svojo okroglo pojavo na nek način nasmejejo, se mi zdi. Ja, ne, da bi se tega zavedala. Jaz se ne zavedam tega, ne. Ampak mogoče res posebno tisto bolj zgodno obdobje ima zelo veliko teh okroglih obrazov, pa ampak se mi je zdelo zmeri, da sem na oči nekje dala ta glavni poudarek. Se je hec, kako lahko iz dveh pik pa tistih ustec pa narediš veselega, žalostnega, kaj jaz vem kakšnega otroka ali pa žival, vse je vse en, ne. Ali pa magar predmet, ne. Ste kdaj otroke spraševali, kakšno se jim zdi, kakšna ilustracija? So vam bili kdaj otroci nekako svetovalci? Ja, lahko rečem, moj sin Gregor, ki je bil star recimo 5 let, in je, jaz sem risala na enem koncu, on pa na drugem. No in doskrat sem jaz rekla, Gregor, glej, kaj pa bi ti tukaj narisal, ne? To me pa prav zanimal, kaj otrok vidi recimo v eni zgodbi. No in enkrat se spomnim, sem narisala, slike se spomnim, sam ne vem, kaj je bil za tekst, na princeska, tam kitajska, ne vem kaj, nekaj žalostnega. Torej, tudi zgodbica je bila žalostna in jaz sem narisala tisto žalostno princesko in sem ravno tako Gregorju rekla, Gregor, kaj bi pa ti? Pa je rekel, veš kaj, ta mi pa ni všeč. Sem rekla, zakaj ne? Prav, jaz, zakaj pa nisi kaj drugega narisala? Jaz sem rekla, zgodba je taka. Še ni. Prav, poglej, si tlej pa vesela, ne? Evo, da sem si jaz potem rekla, otrok res po svoje dojema zgodbo in jaz mislim, da jo v glavnem otroci hočejo veselo, vesel dogodek imeti, tudi v žalostni zgodbi. Čeprav nikdar ne mislim, da rišem za otroke. Ko jaz to delam, nikdar ne mislim, da bi rekla, ha, tale zgodba je pa za 3-letnega, ta je pa za 5-letnega, ta je pa za 8-letnega, nikdar se tega ne sprašujem. Tako, da mi zgodba nekje sama, če je ta prava, kar sama pove, kam spada, ne.